Spoštovane gospe in gospodje, dragi učenci, cenjeni gostje, pozdravljeni na osrednji občinski prireditvi ob dnevu upora proti okupatorju in hkrati zaključni prireditvi tradicionalnega, že 33. otroškega likovnega ekstempora, ki bo tekal ob dnevu šole. Poseben pozdrav namenjamo županu občine Kostanjevica na Krki, Robertu Zagorcu, slavnostnemu govorniku gospodu Teju Hrvoju Oršaniču, ravnateljici osnovne šole Jožeta Gorjupa Kostanjevica na Krki Veliki Skušek, članu občinskega sveta in sveta šole, častnim meščanom, predstavnikom sponzorjev in medijev ter seveda vsem, ki podpirate naše šolske in obšolske projekte. Najlepša hvala pihalnemu orkestru Kostanjevica na Krki pod taktirko predvodnika Matjaža Krhina, ki je tudi tokrat poskrbel za uvodni del današnje slovesnosti. Dovolite mi, da ob prihajajočih praznikih v našo pajkovo mrežo najprej povabimo župana občine Kostanjevica na Krki, Roberta Zagorca. Spoštovani slavnostni govornik, magister Teo Hrvoj Oršanič, direktor Zavoda Republike Slovenije za varstvo narave, spoštovana ravnateljica gospa Melita Skušek, cenjeni gostje, dragi sodelujoči in nastopajoči gospe in gospodje. Lep pozdrav sem skupaj v imenu občine Kostanjevica na Krki. Dovolite mi, da ob 33. otroškem ekstemporu najprej čestitam obema organizatorjema, in sicer osnovni šoli Jožeta Gorjupa in galeriji Božidar Jakac Kostanjevica na Krki. Čestitke pa seveda tudi vsem udeležencem in njihovim mentorjem. Zopet smo namreč skupaj po nekaj letih epidemioloških razmer, ki so krojile naše družbena in zasebna življenja, in prav neverjetno je, kako vas čarobnost Kostanjevice na Krki še desetletje navdihuje in ustvarjalno združuje na tem čudovitem koščku naše domovine. Dela, ki nastajajo, pa so vredna razstavnih prostorov katerekoli galerije. Zato še enkrat iskrene čestitke vsem skupaj. Hkrati pa mi dovolite, da z nekaj besedami obeležim tudi praznik upora proti okupatorju. Dan, ki je spomin na težke dogodke med drugo svetovno vojno, to je praznik temeljnih človekovih vrednot, zato je tudi v luči vojne, ki v tem trenutku še vedno divja v Ukrajini, prav, da tega ne pozabimo in razmišljamo o prihodnosti, ki naj bo vredna spomine naše preteklosti. Dovolite mi, da vam ob tem priliku v imenu občine Kostanjevica na Krki, kakor tudi v svojem imenu, zaželim prijetno druženje ob današnji prireditvi in vse lepo ob prihajajočem prazniku. Hvala.
biti premnogo mlad, to se pravi biti mlad. Moja pesem ni le moja pesem, to je krik vseh nas. Moja pesem ni le moja pesem, to je boj vseh nas. Pa vendar je sreča danes, kot je bila pred 80 leti. Vedno aktualna pa je tudi tema, ki smo se je lotili na letošnjem likovnem ekstemporu, ko smo v središče postavili žuželke in njihov pomen za ekosistem in posredno človekov obstoj. Ob tem prav gotovo lahko veliko pove naš nocojšnji osrednji gost, magister Teo Hrvoje Uršanič, direktor Zavoda Republike Slovenije za varstvo narave. Izvolite. Spoštovani gospod župan, spoštovana gospod ravnateljica, spoštovane učenke in učenci, spoštovane kostanjevčanke in kostanjevčani, spoštovani vsi prisotni, meni je res izjemno čast in tudi izjemno veselje, da sem dobil povabilo, na katerega sem se z veseljem odzval, da lahko z vami danes v svojstvu častnega govornika podelim par misli. In bom začel z enim skokom v preteklost. Namreč, jaz sem Brešičan, nisem daleč stran, kot gozdar je bilo območje občine Kostanjevica tudi moj delokrog, tako da poznam občino solidno, ne bom rekel dobro, da se ne precenjujem. Ampak spomnim se začetka moje službene karijere. Že tako na začetku me je naravovarstvo zaznamovalo. To sem prinesel že iz študija gozdarstva in prišlo je vabilo v Sošice, to je vas na hrvaški strani tukaj prek. In sicer tema je bila ustanovitev zarovanega območja Žumberak-Gorjance. Vabilo sem se odzval, prisotni so bili predstavniki takratnega ministrstva za okolje in prostor, predstavniki hrvaškega ministrstva, tudi na podobne vsebine. Bilo je prisotnih nekaj tudi predstavnikov vojske. In glavna tema je bila zavarovanje predela Žumberka in tudi predela Gorjance. Ta sestanek je bil pred malo manj kot 40 leti in malo več kot 30 leti. In jaz se tega sestanka še zelo dobro spomnim. Tudi spomnim se takratnega navdušenja, da bi šli v to idejo. In na hrvaški strani je nastal park prirode Žumberak za svojo ekipo, ki s tem področjem upravlja. Na slovenski strani pa ideja še živi. Idejo držimo živo tudi na Zavodu Republike Slovenije za varstvo narave. In seveda, rad bi vam danes, ker imam pač to priložnost, to idejo podelil, da ostane živa tudi med vami.
Namreč, kaj pomeni zavarovano območje, ne pogovarjamo se več o nekih strogih naravnih rezervatih. Zavarovano območje v obliki krajinskega parka vam je enkraten poligon za črpanje evropskih sredstev za ohranitev tako naravne kot tudi kulturne dediščine. Namreč Evropa ogromno sredstev namenja za ta namen in to je seveda enkratna priložnost tudi za Kostanjevico, ki jo jaz mimo grede vidim tudi kot možen sedež bodočega nekega zavarovanega območja. Pa če nadaljujem še z naravnimi vrednotami v občini Kostanjevica na Krki, seveda ne morem mimo Krakovskega gozda, ne morem mimo pragozdnega rezervata, za katerega sem bil poslužen v možnosti tudi celih 25 let zadolžen in ga tudi zelo dobro, tega pa res zelo dobro poznam, praktično vsak kvadratni meter in ne morem tudi mimo dogajanja v tem strogem naravnem rezervatu, zavarovanem z zakonom, to je eden redkih naravnih rezervatov, ki je bil leta 1952 zavarovan z zakonom in v katerem se občasno zgodijo tudi nepravilne, bom rekel, tudi kaznive zadeve, kot je v zadnjem času dovoz odpadkov noter in po drugi strani poseg in odpeljano stran tudi les, verjetno za kurjavo se za kaj druga kvalitetnega lesa, no to tudi ni. Tako da na tem področju nas čaka vse, tudi kot družbo, ne samo kot lokalno skupnost, precej dela, da damo našim naravnim vrednotam. To je naša slovenska naravna dediščina, to so naši zakladi. To je nekaj, kar moramo v prvi vrsti znati zavarovati in čim bolj ohranjeno prepustiti našim zanamcem, ki tukaj sedijo in poslušajo. Nimamo veliko pragozdnih rezervatov, 14 jih imamo v naši državi, občina Kostanjevica ima dva, eden je sekundarni pragozdni rezervat, že omenjen v Krakovskem gozdu in naslednji je gor na meji z Republiko Hrvaško, manjši 15 hektarski bukov, pragozd Ravna gora, verjamem, da to poznate. Ker je današnja tema v pajkovi mreži, vas moram pohvaliti za čudovito oblikovano vabilo, tega se bom res, da bom shranil, ker je res za dušo narejeno, to se pozna takoj, bi vam jaz povedal eno zgodbo, ki je sicer resnična, govori pa o strašničnem mravliščarju. Gre za metuljčka, samec je temno-modre barve, za tako temno-modro obrobo, obrobo kril. Samička je okr barve, živita pa samo na strašnici. To je rastlina, zdravilna strašnica se reče, živijo samo lahko na tej rastlini. Ko se, seveda, ko pride v obdobje paritve, polagajo jajčica v cvet strašnice. Gosenica, ki se noter razvija, mora v svojih življenjskih ciklusih preiti določene faze preobrazbe. V eni od teh faz preobrazbe začne oddajati ta gosenica, tega strašničnega mravlišča, tega metuljčka, ene posebne spojine, ki jo pravimo feromoni. In te feromoni, ki jih te gosenice oddajajo, so na las podobni feromonom, ki jih oddajajo tudi mravlje. In mravlje, ki se orientirajo po ohu, ta gosenica je pa naša in to gosenico odnese noter v mravlišče in ta gosenica notri se hrani z mravljicami, z pač hrano, ki jo ima v mravlišču, na voljo. Skratka, malce se šverce, bi lahko rekli. Ampak to je narava, to so mehanizmi, ki so se v naravi razvili in ki jih moramo skozi svoje aktivnosti v življenju tudi spoštovati. Zadeva rata zelo dramatična, ko se ta gosenica zagubi in ko iz nje zadnja faza pride ven in to je mlad nov metuljček. Ta mora zelo hitro, ker več ne oddaja teh feromonov, ki zavajajo mravlje, ta mora zelo hitro pobegniti iz mravlišča ven, ker bi ga mravlje drugače pojedle, zelo hitro. Ta zgodba, ki je sicer prekrasna,
je lepa zgodba o prepletenosti življenja, življenjskih oblik, o funkcioniranju ekosistemov, o delovanju našega planeta, katerega del smo tudi mi in katerega dobrobiti tudi koristimo za svoje preživetje. S svojim preživetjem seveda ne smemo pretiravati. Naše preživetje mora biti skladno z možnostmi planeta. Verjetno vam ne bom rekel nič novega. Z možnosti planeta smo kot družba v letošnjem letu, že prejšnji teden, pojedli in izkoristili. Skratka, živimo malce kot družba nad zmožnostmi našega planeta in ta zadeva, da ne bomo ustrezno se odzvali in ukrepali, se dobro počala, dolžnost pa našim zanamcem pustiti čim bolj ohranjen planet, čim bolj ohranjeno okolje, da bodo tudi oni lahko uživali v takih zgodbah, da bodo lahko to raziskovali, da jim bo narava motiv za ustvarjanje in za raziskovanje in da bodo od dobrobiti narave normalno lahko živeli. Ker smo v praznem času, bi se dotaknil samo še, če imam še toliko časa, dneva upora proti okupatorju. To je naš slovenski praznik, državni praznik, ima zgodovino v nastanku protiimperialistične fronte, ki se je kaj hitro preimenovala osvobodilno fronto. In ta osvobodilna fronta je bil prvi začetek upora, borbe za slovensko samostojnost, za slovensko državnost, borbe proti okupatorju, borbe za slovenski jezik, za slovensko enotnost, za slovensko družbo kot celoto. Tega ne smemo nikoli pozabiti in ta praznik mora vedno imeti to noto. Borba proti okupatorju, ker pač živimo pod svobodnim soncem, je pa lahko tudi prostor za kakšno kontemplacijo, kaj nas mogoče v našem življenju ogroža, kaj nas mogoče preveč okupira in česa bi se morali malce znebiti, da bi mogoče bolj srečno kot družba zaživeli. In ker smo pred 1. majem, ki je pa praznik dela, ki ima tudi svojo zgodovino, tudi precej krvavo zgodovino, mislim, če se prav spomnim iz zgodovine, se je celotna zgodba okrog 1. maja začela v Chicagu, v Ameriki, zanimivo, z tam okrog 1880-90, tam nekje, z uporom in z borbo za delavske pravice. Na tem, se pravi, kot direktor bi moral govoriti drugače, ampak sem tudi človek. Na borbi za človekove pravice ne smemo nikoli odnehati. Borba za človekove pravice je naša večna borba. Prišli smo daleč, živimo relativno dobro, imamo perspektivo, zato se moramo seveda tudi boriti. Tudi pridno delamo vsi, zelo se trudimo, tudi pregorevamo, vse za dobrobit naše družbe. Ampak vsekakor moramo paziti na pravice, ki smo si jih priborili skozi zgodovino in praznik dela je eden tudi od takih praznikov, ki mora ostati v naši družbi in tudi 1. maj mora ostati dan delavskih pravic, dan delavcev, pravzaprav nas vseh, ki smo zelo pridni in se trudimo za boljši jutri. Še enkrat bi se vam rad zahvalil. Res sem vesel, da sem lahko malo budil to staro idejo o širšem zavarovanem območju. Hvala še enkrat za povabilo. Občankam in občanom Kostanjevice na Krki želim res lep in uspešen razvoj. Kostanjevica je prekrasna. Jaz pridem vsak mesec vsaj enkrat. Če ne druga z motorjem, z avtom, kakšno fotko naredi, zdaj le bom šel gor, na ravno gor, tudi kakšno fotko naredi, če se malce bolj lista. Skratka, želim vam lepo življenje v Kostanjevici na Krki. Z spoštovanjem naravne kulturne dediščine, na Zavodu za vas zdrave vam bomo pač pomagali, koliko znotraj pooblastil lahko. Imejmo se lepo. Hvala lepa. Hvala gospodu Uršaniču.
ki se sicer veliko ukvarja tudi s fotografijo in neštetokrat v svoj objektiv ujame tudi pajkovo mrežo s čudovitimi kristali jutranje rose ali žuželkami, ki so se ujele vanjo. Tudi naši učenci so pogosto podobni žuželkam. Eni pridni kot pravljice, drugi strupeni kot sršeni, tretji kot godrnjavi murančki. Danes so se vdeli v pajkovo mrežo in vsak čas bodo zlezli na plano. Upamo, da vas ne bodo preveč prestrašili svojimi komazičimi telesci. Thank you.
podpirajo. Saj veš, da njegovi starši že srčijo v meri. Seveda je potrebno pripraviti vse za goste v hotelu. Dve kobilice, tam delajo, ta revež pa bluzi doma. Itak da mu ne bo uspelo spraviti pod streho vseh teh en. Mravljica, komu pa se ta ne more malo smili? Kaj? Si nora? Nic se mi ne smili. Kar naj žuram pre zavor, bo že videl. Bližnega, ti bližnega,
najbolj tiste ene. Pri biologiji neke žuželke, pojma ni. Ampak kako? Bom vprašal mravljico, če... O, pa veliko sreče, ranka prihaja. Ej, mravljica, imam eno prošnjo. Glej, tvoje žuri mene zanimajo. Itak vabiš vse. Ne, mravljica, mislil sem, imam prošnjo. O, kaj bi pa veliki Muren prosil ubogo mravljico. Veš ti enkrat v biologiji. Doma še nič ne vedo. Rad bi popravil. Le še en mesec je do konca pouka. Zdaj pokažem, ova to!
nagrajen za izjemen nastop. Na oder vabim našo ravnateljico, gospo Melito Skušek, da dokončno preplete pajkovo mrežo. Spoštovani zbrani, zdaj le vas bom malo ohladila, ker tele vročice je bilo pa zelo, zelo veliko. Tam, kjer je otrok ujel z žuželko, je v tleh ostala plitka luknja. Sčasoma je veter vanjo znesel suhe iglice, mrtve mravlje in odpadlo listje. Ko je čeznjo dovolj dolgo teklo sonce, se je svet v njej umiril. Tako, kot pravi pesnica Anja Golob, se iz dneva v dan, iz meseca v mesec in iz leta v leto rojeva novo življenje. Morda se tega večnega kroga, te medsebojne povezanosti, premalo zavedamo. Zato je prav, da vsaj našim otrokom damo priložnost, da iz zemlje, ki nam je bila dana v upravljanje, naredijo nekaj več. Velika in pomembna naloga nas čaka, a vendar lahko že majhni koraki sprožijo plast zavedanja, da smo vsi skupaj prepleteni z nevidnimi nitmi in nas prav to povezanost lahko privede do uspeha. To je bilo tudi izhodišče letošnjega 33. otroškega likovnega ekstempora, ki ga vsako leto prirejamo ob dnevu šole v spomin na našega rojaka Jožeta Bujupa. V pajkovo mrežo smo tokrat ujeli vso ustvarjalnost, ki jo premorjajo otroci in jim kot žuželkom nadeli krila, da je njihova domišljija lahko poletela visoko v nebo. Otroško zvedavo so se spraševali, koliko pik ima pika polonica. Zakaj čebelica nikoli ne piči pridnega cicibana? Kdaj je dovolj toplo, da murenčki začnejo posti svojo pesem? Kako huda zna biti mravljica? Koga imajo najrajši komarji? Zakaj so kači pastiri najboljši letalci na svetu? Kako to, da so hrošče, govnače, stari običani imeli za svete živali? In zakaj različni pajki pletejo različne mreže in nekatere bogomolke požrejo svoje samce? Veliko vprašanj smo si zastavili in nanje dobili veliko odgovorov. Ves čas pa smo se medsebojno mrežili, socialno, ko smo drug drugemu pomagali pri ustvarjanju, likovno, ko smo iskali najboljše barvne lestvice za naše žuželke, in naravoslovno, ko smo do potankosti proučevali zgradbo vseh teh majhnih živih bitij. Mreže pa znamo na naši šoli plesti tudi s prijatelji iz drugih šol. Letos so se v pajkovo mrežo ujeli učenci in mentori šestih šol, ki so se kljub izjemno zahtevni nalogi odločili prispevati svoja likovna dela za našo skupno razstavo. Še ena mreža nas povezuje s prijatelji iz drugih krajev, ki so bili lani naši gostje. Mi pa jim vračamo obiske. Torej ni čudno, da so današnji plesni vložki povezani Španci. Pletemo tudi mreže znanja. Letos smo še posebej uspešni na državnih tekmovanjih iz slovenščine, angleščine, matematike, turizma. Izjemno so ocenjeni tudi naši mladi zborovski pevci. Visoko smo na športnih izzivih, na tekmovanju iz znanja iz prve pomoči in na likovnih in literarnih razpisih. Vse to zaradi naše trdno spletene pajčevine medsebojne povezanosti, soustvarjanja in pozitivnega odnosa med učenci in učitelji. Od dneh, ko praznujemo dan šole, pa smo ponosni še na eno mreženje, povezano z našo šolo. Na novo mobilno aplikacijo CŠD Misija, ki si jo lahko naložite na svoje mobilne telefone, vas pa vodi po poti Jožeta Gorjupa. Krožna učna pot vključuje 7 postaj,
na katerih si lahko preberete opise, ogledate fotografije, nato pa rešite zanimive, poučne in zabavne izzive. Avtorici sta naši profesorici Katarina Zagrastnik in Ana Novak-Kolar. Morda boste prav praznični čas izbrali, da se podate po Gorjupovi poti in obnovite nekaj podatkov o njegovem življenju. Dovolite mi, da se ob koncu zahvalim vsem, ki ste sodelovali na letošnjem Nikolem ustvarjanju in pri pripravi kulturnega programa. Posebno zahvalo pa bi rada izrekla naši likovni pedagogini Bojani Cvejić Zagorc, ki je v zadnjem mesecu porabila veliko lepila, da je vse niti ustvarjanja obdržala trdno v svojih rokah. Hvala vam, Bojana. Verjamem, da vas bodo žuželke na razstavi prevzele tako, kot so tiste, ki so ustvarjali. Konec koncev je morda to ena zadnjih priložnosti, da žuželke vzljubimo kot živali, dokler nam jih Evropska unija ne bo ponujala le še kot slastico na krožniku. In ja, tako za nekatere žuželke kot druge živali veljam, da so zanesljive, mnoge med njimi polne ljubezni, pristne v svoji naklonjenosti, predvidljive v svojih dejanjih, hvaležne in zveste. Zahtevni standardi za človeka in človeštvo. Vredno je, da se zgledujemo v njih. Hvala, gospa ravnateljica. Spoštovane in spoštovani, dovolite mi, da se iskreno zahvalimo tudi vsem gostujočim šolam, ki se niso ustrašile žuželk, ampak ustvarile odlične primerke, s katerimi bomo obogatili našo razstavo. Prosim mentorje in učence naslednjih šol, da se mi pridružijo na odru. Osnovna šola Jurija Dalmatina Krško, mentorica Metka Štih in učenke Neža Jelen, Neja Jevšnik in Brina Cedilnik. Osnovna šola Stari trg ob Kolpi, mentorica Ajda Skrbinšek, učenki Mika Vukevič in Sara Kastelec. Osnovna šola Podbočje, mentorica Damjana Stopar, učenki Laura Vučić in Eva Levičar. Tanja Prevnik, učenki Ela Pabron in Nika Kovačić. Osnovna šola Belokranjskega odreda Sivi,
Heniksman, učenke Sara Miketič, Jaša Plut in Zana Tatalovič. Saj smo danes vsi zbrani pod pajkovo mrežo.